Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Tokrat smo v naš studio povabili ministra za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano ter predsednika stranke SD Dejana Židana. Lepo pozdravljeni in dobrodošli v našem studiu, gospod Židan. Dobar dan. Bova najin pogovor začela z aktualno temo, ki se zadnje dni odvija na političnem parketu. Posnet pogovor zunanjega ministra Karla Erjavca o obstoju vlade, v kateri se je tudi sam nahaja. Morda vaš komentar o tem in o obstoju vlade. Tu predvsem bi rad povedal, da verjetno ni prav, da se neki zasebni, skoraj da gostilniški pogovori snemajo in potem tudi predvajajo. To kot prvo. Kar se pa tiče obstoja vlade, imamo podpisano koalicijsko pogodbo za 4 leta in pač moramo delati, da koalicijsko pogodbo realiziramo. Ampak vse se zdi, kot da se vse maje, kot da ne bo zdržalo 4 leta. V tem trenutku kaže, da bo vzdržalo. Ne? Res pa je, da smo sedaj spoznali, da koalicija več nima 52 poslancev in poslank, da jih ima samo 51, kar pa še vedno zadosti, ne? Da vlada deluje. To kot prvo, kot drugo pa imamo pač izkušnje iz nekih prejšnjih vlad, da če stranke niso pazljive, če niso spoštljive druga do druge, če se ne pogovarjajo z svojimi poslankami in poslanci, lahko pride do predčasnih odhodov vlade. Ampak to se je že zgodilo nekajkrat, tako da upamo, da ne bomo padli na enakem spolskem ledu. Sicer pa morda kakšen je tudi vaš komentar na delo predsednika vlade Mira Cerarja in finančnega ministra Dušana Mramorja, izplačevanje prispevkov za pripravljenost in tako naprej. Tudi ministrice. Zdaj meni je bilo zelo pomembno, da se opravičijo, da vrnejo svoj denar, ali je bilo pa kaj kaznivo ali pa ne, ali prekršaj pa morajo pristojni organi pokazati. To je kot prvo. Globje nisem hotel tega javno komunicirati. Povedal sem seveda predsedniku na 4 oziroma 6 oči, ker je bil še gospod Karl Erjavec zraven, kakšno moje mnenje o tem, ampak tu gre za ministra iz njegove kvote, in pač on uporablja svoje kriterije. Meni pa je zelo pomembno, da se podobne ali pa enake kriterije uporabljajo za vse ministre, za vse državne sekretarje in to je odgovornost predsednika vlade. Morda nekoliko bolj osebno vprašanje, če bi se morda vi znašli v takšni situaciji, pa tudi v tistem primeru, kot sva ga najprej obravnavala, bi nekdo predvajal posnet pogovor, v katerem bi se nahajali vi, kako bi reagirali kot minister? Zdaj, vedno je možno, da se kakšen pogovor, kje kaj snema in se kaj objavi, pri tem noben je varen, tudi vi niste pri tem varni. Ni pa to nekaj lep način življenja. Jaz ti le želim takšno življenje, ker ko živiš zasebno življenje, ga živiš kot zasebno življenje, ker pa ga živiš kot javno, ga kot javno življenje želiš. Pri tistem, jaz sem poslušal, kaj je gospod Karl Erjavec povedal. On je pač povedal neko splošno mnenje in to splošno mnenje v državi je, da nove stranke, ki vedno znova nastanejo, ne živijo zelo dolgo. On je pač to povedal za svojimi besedami. Dobro, se bova dotaknila tudi begunske krize in ograje, zapiranje avstrijskih meja. Morda bo Slovenija postala žep za begunce? Ne, Slovenija ne more in ne sme postati žep za begunce, to je pa tudi odgovornost te vlade. Zdaj potrebno je kljub vsemu povedati, ne, da begunska kriza je nastala zaradi žarišč, pri katerih je imela vsaj posredno tudi Evropa svoje prste zraven. Tako da mi se ne moramo kar delati, da Evropa sedaj prevzama breme. Evropa nosi tudi del krivde, da je do teh velikih nesreč v bistvu prišlo. Kot drugo, najlažje je težave reševati tam, kjer so nastale. Tako da Evropa mora biti aktivna tam, kjer so križna žarišča, da pomaga, da se umirijo in da se spostavijo neke normalni pogoji za nadaljno življenje. Kot tretje, tam, kjer so ogrožena človeška življenja, je potrebno ljudem pomagati in te begunce vsak razume. Ne? Drugo je vprašanje za ekonomskimi migranti, ki pa so sedaj že večina postali. Ne? Evropa ima neke svoje sposobnosti, koliko migrantov je sposobna integrirati, koliko jih je sposobna sprejeti, več sposobnosti pa nima. In zato so se začele posamezne države zapirati. Dejstvo je, da tudi Nemčija se zapira, saj z ukrepe, ki jih izvaja, je to zapiranje. To nekatere druge pomembne evropske države so se začele zapirati, Avstrija spreminja svoje stališče in Slovenija zaradi svoje majhnosti ne more biti drugačna. Slovenija more na nek način te ukrepe, ki jih izvajajo druge države, do neke mere tudi prenesti, zato ker mi moramo tudi varovati svoje ljudi, svoje ozemlje.
No, tukaj dejansko ste izpostavili to sodelovanje Nemčija, Avstrija, Slovenija, vendar lepa še tukaj obstaja tudi Hrvaška. Kako je s sodelovanjem Slovenije in Hrvaške? Dejansko sedaj bomo dobivali begunce iz Avstrije nazaj v Slovenijo. Kot kaže pa iz Slovenije, potem nazaj na Hrvaško. Slovenija ima zelo dobro sodelovanje z Avstrijo. Dogovori, ki se dogovorijo, se tudi realizirajo. Podobno sodelovanje imamo z Nemčijo, pa za marsikatero drugo državo. V času prejšnje hrvaške vlade pa smo imeli izjemno slabe izkušnje s Hrvaško. Nič se ni dalo dogovoriti, če pa se je kaj dogovorilo, pa se večinoma to ni naredilo. Sedaj je prišla neka nova vlada, prva sporočila, ki pošilja sosednjim državam, so ta, da želijo na nek način popraviti slabe odnose, ki jih nimajo samo z nami, imajo jih z vsemi sosednjimi državami in sedaj čakamo, ali bojo to realizirali ali pa ne. V končni fazi mi se moramo zavedati, da tudi Hrvaška je del Evropske unije, ni pa del Schengena, tako da, ko mi gledamo slovensko-hrvaško mejo, gledamo tudi mejo Evropskega Schengena. Če vas sedaj dobro razumem, računate na boljše sodelovanje? Bistveno slabše, kot je bilo sedaj, skoraj ne mora biti. Ne? In glede na prve izjave novih ljudi, nove hrvaške vlade, mislim, da moramo biti vsaj tem trenutku optimisti. Kako bo pa resnično, bomo pa videli v nekaj tednih in v nekaj meseci. Ob tem pa bi kljub vsemu rad povedal, ne? Mi begunce ne smemo gledati samo kot neko nevarnost. Begunci so ljudje, ki jim je marsikdaj, marsikateremu zelo težko, so ljudje, ki potrebujejo, da se jim pomaga tako za hrano, tudi za zdravstveno oskrbo, tudi kako drugače, tako da to je zelo raznolik problem. No, dejansko moramo povedati, da v naši državi še ni bilo nekakšnih nevšečnosti, kot so jih bili deležni v Nemčiji. Ja, in to tudi zato, ker begunci in migranti v Sloveniji niti ne želijo ostati. Nas razumejo samo kot neko tranzitno državo, tudi večina Slovenk in Slovencev oziroma državljank in državljanov tudi beguncev še ni videla. Razen teh koncih, ker pač gredo begunci čez, tako da vidijo, slišijo preko radija, televizije, berejo preko časopisov in tudi begunci generalno ne želijo ostati v Sloveniji. Seveda pa potem Slovenija je do sedaj, mislim, da svojo nalogo dobro opravila, je v bistvu begunce, ki so prišli in jih je oskrbela, nudila jim je pomoč, tudi hrano in na nek način omogočila, da gredo v dogovoru z drugimi državami in tja, kamor so namenjeni. Ko pa se države in Evropa zapirajo, pa nažalost temu tudi mora Slovenija slediti. No, sedaj je bilo nekoliko malce zatišja z begunci in s to begunsko krizo, vendar le sedaj prihaja pomlad in morda lahko pričakujemo večje število spet migrantov v naših krajih. Avstrijci so se v tem primeru dobro pripravili, imajo dober računalniški sistem in tako naprej, da lahko v 24 urah v Šentilju naprimer sprejmejo 10.000 ljudi. Tudi Slovenija se je pripravila. Tukaj je mogoče to, kar se malo manj vidi, izjemno pomembna je poleg policije, ki igra pomembno vlogo, je izjemno pomembna vloga prostovoljcev in zelo pomembna je vloga civilne zaščite in celotnega obrambnega sistema, ki v bistvu zna reagirati ob naravnih nesrečah in na nek način je to biti begunec tudi nesreča za tiste, ki so. Ne? Slovenija ima tudi alternativne scenarije, pa tudi svoje zmožnosti. Ne? Mi smo le država, ki ima 2 milijona prebivalcev, imamo pa zelo dosti zelene meje. In zato tudi, ko se pogovarjamo z evropskimi kolegi, ministrica in ministri, predsedniki vlad, to vedno znova povemo, da mi vemo, da smo dolžni, da tudi našo mejo razumemo kot šengensko, vendar to ni samo naša šengenska meja, to je evropska šengenska meja. No, kot ste omenili prostovoljce, ne smemo pozabiti tudi na policiste, ki še vedno stavkajo in nekako ne morejo doseči tistega dogovora z vlado, z državo. Vse zadnje so izpostavljeni tudi nevarnosti ob tem begunskem toku. Pa ne samo policisti, tudi vojaki. Tako da, ko se pogovarja vlada oziroma resorna ministrica z policisti in vsem, ko slišim, da se nekaj korakov naprej so naredili, mi imamo povsem enake dolžnosti tudi do slovenske vojske, do gasilcev in do drugih. To je sistem dejansko znotraj države, ki nas varuje, ki odreagira takrat, ko je potrebno, da odreagira in ga ne moremo gledati po koščke. Če nekomu zvišamo neki status ali prihodke, to moramo narediti vsem.
vendar le se zdi nekoliko bolj nehigienično glede teme, ki sva jo načela na začetku, pomeni dodatek za pripravljenost. Nekateri ministri so si ga izplačali takrat še kot profesorje, policisti pa dobijo bore malo. Generalno to, kaj se je dogajalo vse v slovenskem javnem šolstvu, v tem primeru v visokem šolstvu, ne, ni prav iz več razlogov. Ne. Prvič, tu gre za javni denar, to je naš denar, ki ga dajemo v javno šolstvo, zato da dobimo, da dobijo študentke in študenti kvalitetni študij, ne pa da nastaja neka elita, to je kot prvo. Kot drugo, jaz tudi ne razumem, kako lahko nekdo dobi pripravljenost, če v bistvu v praksi ni pripravljen, in zato tudi prav, da se vse te zadeve tudi vrnejo do zadnjega centa. Ampak to, kolikor se daj razumem, vsaj tisti, ki so kot ministri dobivali, bodo vrnili. Ali pa tu gre še za kakšne hujše prekrške, pa organi vem, da to preiskujejo in bodo morali tudi na koncu nekaj povedati. Kot predsednik politične stranke pa seveda pričakujem, da podobna merila, tudi etična merila, pa dejansko veljajo za vse. No, se bova dotaknila še gospodarstva v Pomurju. Družba Nafta zaposluje kar nekaj ljudi, a se, kot kaže, ne želi ali ne zmore najti rešitve za to družbo. Govorim o novem vodstvu, kjer SDH ponovno daje občutek, da v regijo pošilja ljudi brez večjih referenc. Kako komentirate? Zdaj, jaz čisto podrobno stanja v Nafti ne poznam. Nekaj več sem se takrat ukvarjal z Nafto, ko sem bil poslanec, pa smo kot pomorski poslanci bili zelo pozorni in tudi večkrat urgirali za željo, da se stvari uredijo. Pričakujem pa, da se slovenski državni holding, ki skrbi za slovensko premoženje, za vse dele Slovenije enako skrbno obnaša. Mi smo dali njemu državne kapitalske naložbe, zato da z njimi gospodari, ne pa da opazuje, kako recimo propadajo. Gospodarjenje pa pomeni tudi tole, da se poiščejo primerni, kakovostni direktorji, da gospodarske družbe vodijo. Torej, ne veste nič o tem novem vodstvu in... Ne, kot kmetijski minister enostavno to ni področje, ki je del moje pristojnosti. Zavedam pa se, da za starim vodstvom SDH-ja in nadzornega sveta nismo bili zadovoljni in dejansko razen tega, da so skušali nekatere stvari prodajati, enostavno nismo opazili, da bi skušali umno gospodariti za našim premoženjem. Sedaj imamo novo vodstvo, nov nadzorni svet, tudi novo upravo, ki je tročlanska. Vem, da ko so nadzorniki imenovali, je bilo dosti vprašanj slovenske javnosti, a je dobra ali je slaba. Jaz sem takrat povedal tako, kako mislim še sedaj. Dajmo jim nekaj časa, da pokažejo, da če znajo in kako znajo upravljati in gospodariti z državnim premoženjem, ki ga je 11 milijard preko kapitalskih naložb, ne, in če dobro delajo v korist nas, tudi če jim bo daj kakšna nagrada izplačana, bom jaz prvi, ki bom dvignil roko za to, če pa ne znajo, pa jih potem moramo prositi ali pa jim povedati, da pač so se tisti, ki so jih izbrali, zmotili in da je potrebno poiskati nove. Da ne bomo govorila samo o gospodarstvu in političnih zadevah, nekako preidiva tudi na kmetijsko področje. Medena afera, ja. Zadnje tedne, zelo aktualna tema. Marsikdo še danes ob pogledu na med dobi tisti občutek, če bi ga jedel ali ne, je varen ali ne. Ja, kot prvo bi rad povedal, da bistvo medene afere je, da je pristojna inšpekcija končno poiskala in urgirala in vse ukrepe sprejela, ki jih lahko sprejme pri ilegalni proizvodnji veterinarskih zdravil v bistvu. Ne. To je nekaj, kar je stvar, ki se ne sme početi. Inšpekcija je dejansko to sedaj odkrila in primerno odreagirala. Torej, inšpekcija si zasluži pohvalo kot prvo. Potem je seveda zelo pomembno, kaj se dogaja z medom. Med se kontrolira na več načinov. Kot prvo je potrebno povedati, da vedno odgovoren tisti, ki ga proizvaja za varnost, da je to kot živilo varno, to je v tem primeru čebelar. Kot drugo, država vrši tudi neke vrste nadzor, torej tako da obiskuje čebelarje, nekatere stvari kontrolirajo inšpektori, preko monitoringa opazujejo tudi, kaj se dogaja na trgovskih policah. In do sedaj vsi izvidi, kakor je bilo meni predstavljeno, so bili takšni, da se lahko trdi, da med ne predstavlja tveganja za varnost ljudi. Vem, da je bilo dosti vprašanj, zakaj je število vzorcev takšno ali drugačno. Ne. Število vzorcev je nekajkrat večje, kakor je povprečje Evropske unije. To je zato, ker naši inšpektori več delajo, kakor delajo v tujini tuji inšpektori. In
Torej, imamo na razpolago vzorce, ki so bili kot posledica te preiskave, imamo na razpolago rezultate vzorcev, ki so bili delani kot splošni monitoring, delajo tudi čebelarji interni monitoring, tam je bilo več kot 1000 vzorcev in vsa ta poročila, kakor meni predstavijo, govorijo, da to ni varnostnega tveganja. Se je pa neko drugo vprašanje pojavilo ob tej medeni aferi in to je, ali so živila, ali je zrak, ki ga dihamo, ali je voda, recimo, ki jo pijamo, ali je brez vseh ostankov. Nažalost, ne živimo v idealnem svetu. Danes ne najdemo zraka, ki bi bil brez vseh kontaminentov, ne najdemo vode, ki bi bila, ampak se določijo tiste meje, kaj je dovoljeno, kaj nas ne ogroža in kaj je prepovedano. In pri medu se je to dogodilo, da potrošnik enostavno več ni želel, ali vsaj en del potrošnikov ne želi sprejeti mej, ki jih določijo ne slovenske strokovne, evropske strokovne inštitucije in so dosti bolj stroge, recimo kot ameriške, ampak želi imeti naslednjo stanje, da je živilo brez vseh kontaminentov. To je pa seveda tisto, kar se idealno želimo, v praksi pa tega ni. No, tisto, kar bode v oči, je pravzaprav to, da tega prepovedanega zdravila ni uporabljala samo peščica čebelarjev, ampak kar večina, ne? Zdaj, ali večina, ne, tega jaz ne morem povedati. Postopki policijski in inšpekcijski še potekajo naprej. En del čebelarjev je uporabljal zdravila, ki jih je kupoval v javni veterinarski službi. To je potrebno povedati, da država financira javno čebelarsko službo, ki za čebelarje je brezplačna. En del čebelarjev je reševal problem, to je v bistvu, o čemer govorimo, je uš pri čebeli. To je poseben parazit, ki spominja na uš z tehnološkimi metodami, da so nekaj počeli z satjem, rečili so čebelje družine. Očitno pa je en del čebelarjev uporabljal zdravila nabavljena na ilegalnem trgu ali celo ilegalna zdravila. To je prepovedano, to se ne sme početi. Ne? In to škodi tudi tistim, ki počnejo vse tako, kot morajo početi. Vendar do tega trenutka pri vseh monitoringih, kar se izvajajo, ni bilo ugotovljeno tveganje pri medu. Seveda količina preiskav v naslednjih tednih in obdobju bo še bistveno večja, kakor je bila do sedaj, zato ker mi moramo priti zadeve do dna. Sedaj po tej medeni aferi je nadzor ostrejši? Ste uvedli kakšne posebne tehnike? Zdaj, nadzor še vedno bo ostal takšen, kot je. Torej, da se dela pri čebelarjih, dela se na trgovskih policah. Kar se pa konkretne zgodbe z ilegalno proizvodnjo tiče, je pa tudi tukaj narejena ocena tveganja. Veterinarski inšpektori že, oziroma bodo takrat, ko upravi čas, bodo še več vzorčili. Ciljno bodo vzorčili različne čebelje produkte in na podlagi tega bodo znani rezultati, ki bodo tudi javno objavljeni. Jaz kot minister pa dejansko želim, da se pride zadeve do dna, da tiste, ki so kaj kršili, se odkrije, zato ker ti, ki so kaj kršili, škodujejo celotnemu čebelarstvu. Kakšne pa so prednostne naloge ministerstva v letošnjem letu? Ja, zelo enostavne. Ne? Moram pa, če dovolite uvod povedati, imeli smo leto 2014, ker je v celotni Evropski uniji proizvodnja hrane se zmanjšala oziroma kmetijstva, v nekaj državah je pa narasla, najbolje narasla v Sloveniji. Slovenija je fizično narasla za 13%, vrednostno za 8%, ker so cene padle, medtem ko tako imenovani dobiček, to je faktorski dohodek, pa se je povečal celo za 18%. Leto 2015 je bilo zelo težko. Kriza zaradi embarga Rusije, padec mlečnih kvot, pa še nekatere druge težke stvari, so začasni podatki presenetljivo dobre. Kažejo na to, da smo kljub vsemu zrasli v količinsko do 6%, da je tudi dobičkonosnost zrasla za 6%, ne pa v vseh panogah, to kot sektor, kot celota, in nekaterim panogam je zelo težko, to je recimo mlečna proizvodnja ali prečičereja, nekaterim je pa zelo ugodno v tem trenutku. In našo vodilo za ukrepe za leto 2016 je bilo, da moramo vse narediti, da se rast, ki je zdaj prisotna že drugo leto oziroma tretje leto, da se nadaljuje. Zato izvajamo več ukrepov. Prvi ukrep, ki je zelo pomemben, je pravočasna izplačilo denarja tistim, katerim denar mora priti preko ukrepov kmetijske politike. Sedaj v januarju smo izplačali preostanek OMD-jev, to je skoraj 30 milijonov. V februarju in marcu pa izplačujemo en zelo velik paket, to je 120 milijonov evrov neposrednih plačil, to je tisto, kaj ljudje rečejo subvencije.
To nam omogočeno zato, ker nam je finančno ministerstvo, mi ta denar sicer imamo v svojem proračunu načrtovan, finančno ministerstvo nam mora odobriti likvidnost in nam je odobrilo. Ko drugo, začenjamo investicijski cikel, ki je največji v zgodovini slovenskega kmetijstva. Letos bo 22 razpisov, vrednost bo več kot 150 milijonov, tako kaže trenutno, in ker je stopnja sofinanciranja 30-50%, pomeni, da bo investicijski cikel vreden okoli 350 milijonov evrov. Tako velikega cikla še ni bilo. Potem delali bomo naprej, da se zmanjša obremenitev, administrativna obremenitev. Lansko leto smo bili zelo uspešni pri dopolnilni dejavnosti, letos pa gremo naprej. Delali bomo na tem, da se bo NDO slovenske proizvodne hrane dodatno prodal na tujih trgih. To je pomembno, ker nekaj imamo viške, pa tudi proizvajalci hrane morajo povečati svojo pogajalsko moč, najlažje tako, da tudi izvažajo. In še nekatere druge pomembne stvari bomo počeli. Se vam zdi, da beležimo rast v kmetijstvu tudi na podlagi tega, na podlagi teh subvencij, na podlagi teh sredstev, tudi prevzemov kmetij, mladega kadra? Ja, zdaj dobro je, da imamo rast. Jaz sem vesel, da v bistvu je tukaj kaj za pokazati, ampak realno pa je potrebno povedati, da mi potrebujemo rast vsaj 5-6 let, da dejansko bomo rekli, da smo lahko zadovoljni. Zato so vsi ti ukrepi tako pomembni. Eden od novih ukrepov pa je ukrep, ki posebej podpre kot neke vrste start-up, mlade kmete, ki začnejo prvič kmetovati. Recimo vrednost tega ukrepa je 45 tisoč evrov. Prvi razpis smo že imeli, sem vesel, da tudi kar nekaj mladih kmetov iz Pomurja se je prijavilo in v prvem razpisu je denar dobilo 211 kmetov. Te razpise bomo ponavljali in če mogoče povem, mogoče malo pretirano, to so novi kmetje, ki imajo več znanja, ki imajo več energije, imajo nove poglede in mogoče so ravno to tisti kmetje, ki bodo nekaj bolj vidni preobrat naredili. No, povedali ste, veliko denarja bo na voljo, obenem pa tudi ukinjate tiste birokratske zadeve. Kje lahko kmetje najdejo pomoč, vendar le gre pri razpisih tudi za birokracijo? Ja, kot prvi bi rad povedal, da zelo pomembno je, da vsak kmet poslovno ve, kaj želi svojo kmetijo. Ne se prilagajati subvencijam ali razpisom, ampak kmetija mora samo ugotoviti, kaj zna delati, kako se želi razvijati, a je to neka navadna kmetijska pridelava, kakšni specialni produkti, mogoče dopolnilne dejavnosti. In potem, ko se kmetija odloči, kaj bi rada počela, potem naj začne iskati razpise. Kar se tiče pomoči, mi imamo kmetijsko svetovalno službo, Pomurju velja kot zelo dobra kmetijsko svetovalna služba, država jo financira oziroma v veliki meri sofinancira in kmetje naj to izkoristijo. Ta služba ni zato, da je služba tam nekje, ampak ta služba je zato, da jo lahko kmetje prosijo za pomoč in da jim pomaga in naj to naredijo. Ne glede na to, da ste kmetijski minister, vendarle prihajate iz Prekmurja, z Pomurja, mogoče na koncu najinega pogovora, kako bi ocenili kmetijsko področje na tem območju? Prvič, Pomurje ima verjetno najboljše možnosti za kmetovanje v Sloveniji, vsaj na večini področji. Drugič, Pomurje je, kar se tiče organiziranosti kmetov, da bi se zavedali, da je potrebno delovati skupaj preko zadrug ali preko drugih oblik, ni zelo razvito. Marsikatero področje Slovenije bistveno bolj se povezuje, kmetje bistveno bolj sodelujejo in zato tudi lažje živijo. Kot tretje pa je pa nekaj novih dejavnosti, recimo vrtninarstvo, ki v Pomurju ponovno hitro raste, potem nekatere nove načrti na področju govedoreje, ekološki kmetje, nekateri so postali slovensko in tudi širše prepoznavni, tako da imamo nekaj recimo teh pobud, ki kažejo, da se bo tudi tu nekatere stvari spremenile na boljše. Čemu pripisujete morda to nesodelovanje med kmeti? Mogoče slabim izkušnjam. Zadružni sistem v Pomurju je v preteklosti, dosti let nazaj, neslavno propadel, marsikaterega kmeta je pustil na cedilu in slaba izkušnja pač pliva na človekovo ravnanje. Vendar kljub temu se je potrebno zavedati. Samo kmet, ki je tudi poslovno povezan, bo močnejši. Kako boste morda animirali kmete, da se povezujejo, da vendarle je v sodelovanju moč? Zdaj, ker tukaj gre za posel, ministrstvo neposredno na poslovne odločitve kmetov ne more vplivati. Jaz apeliram, kjerkoli sem javno prisoten, kjerkoli lahko preko medijev
In dovolite, da povem primer, švicarski primer. Imel sem možnost, da sem bil skupaj z predsednikom švicarskega parlamenta, ki je istočasno predsednik Kmečke zveze Švice. On mi je razlagal, da v Švici imajo samo eno zadrugo in da so vsi kmetje člani te zadruge. In ker imajo eno močno zadrugo, pomeni, da imajo dosti boljše nabavne pogoje, ceneje kupujejo kmetijski repromaterial in dosti boljše prodajne pogoje. Pod boljšimi pogoji prodajo svoj pridelek. In če bi imeli mi večino kmetov združenih znotraj enega sistema, bi kmetje dosti lažje živeli. No, morda bomo tudi v prihodnje v Sloveniji govorili o eni zadrugi, o enem sistemu. Za danes pa se vam iskreno zahvaljujem za tale pogovor v našem studiju. Hvala za vabilo in dovolite, da vsem gledalkam in gledalcem zaželim vse dobro v letu 2016.